Novomeščani so že po polčasu vodili z 2:0, tudi v drugem delu pa so brez težav nadzorovali potek srečanja. Trikrat je krško mrežo zatresel Enes Rujović, dvakrat pa domači kapetan Mitja Bruljc. Moram priznati, dobiti tekmu na derbiju 5:0, to nije mala stvar. Igrali smo, kažem, dobro, čestitam nasprotniku, igremo naprej. Res nismo tega pričakovali. Moram reći za derbi da je kar velik rezultat. Ne vem, kaj je bilo tam, igra iztekla, tako da res malo presenečenja nad rezultatom. Novomeščani so sicer s 3 zmagami v prvih 3 krogih na prvem mestu prvenstvene lestvice. Ja, moram priznati, da je mene tudi presenetilo, da igramo na začetku tako dobro, obzirom da je ekipa nova, rabimo čas za uigravanje, ali očitno da su fanti resno uzeli, da zna vejo za kaj se gre i da na vsaki tekmi daju svoj maksimum i to je dovolj za dobar rezultat. Ja, tko je treba nadaljevati, ne? Pol bomo videli s časom, kaj bo. Tako da upam, da se odpreza naprej za prvo ligo. Krkaši v naslednjem krogu gostujejo pri Roltek Dobu, Krčani pa gostijo moštvo Šmartnega. Bela krajina pa je v 3. krogu gostovala pri Šampionu in izgubila z 0:2, v naslednjem krogu pa doma gosti Dravinjo.